Poletje je čas, ko se spomnimo, kdo vse je zaznamoval minulo sezono oddaje Parada plesa. Plesalci nabirajo poleti nove izkušnje, naša oddaja pa ideje, koga vse je treba predstaviti slovenskemu občinstvu. Plesa in plesalcev nam ne manjka, zato vabljeni na ogled Parade plesa vsako nedeljo zgodaj zvečer, ker veste, da je dan s plesom odličen dan.